Uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja zavesti. Globoko vdihnite briljantno belo svetlobo. Izdihnite vse, kar vam ne služi več. To nekajkrat ponovite. Nato izrecite sledečo ali pa podobno mantro, na glas ali pa potihem, kakor ste vodeni. Jaz sem duša. Jaz sem božanska svetloba. Jaz sem božanska volja. Jaz sem božanska ljubezen. Jaz sem fiksen načrt sebe, duše. Predstavljajte si, kako vaša čakra zvezde duše zažari z briljantno belo svetlobo. Predstavljajte si, kako se ta svetloba v obliki vrtinca spiralno spušča navzdol ter čisti vaše energijsko polje. Visoko na nebu, okoli 14,5 km nad izbrano lokacijo si predstavljajte peterokrako zvezdo. Predstavljajte si, kako se ta zvezda lesketa visoko nad izbrano lokacijo ter sveti z briljantno belo svetlobo. Sedaj si predstavljajte, kako beli ogenj An izžareva iz galaktičnega centralnega sonca skozi vse točke luči našega sončnega sistema. Nato ta steber potuje skozi peterokrako zvezdo. Ter naprej
skozi izbrano lokacijo. Globoko do središča Zemlje. Ta steber si predstavljajte nekaj minut. Predstavljajte si, kako se iz peterokrake zvezde spušča briljanten vrtinec bele svetlobe ter se pomika spiralno navzdol v smeri urinega kazalca. In odstranjuje ter pretvarja vse nizke vibracije, temne entitete in temne energije. Ter jih prinaša nazaj k peterokraki zvezdi na transmutacijo. Ta vrtinec vrteče se bele svetlobe si predstavljajte nekaj minut.
Представляйте си, kako je ta budični stolp popolnoma povezan z vsemi budičnimi stolpi na planetu. Predstavljajte si, kako je povezan s planetarnim svetlobnim omrežjem pod, nad in na površju planeta. Ter kako je povezan z vsako točko luči, kakor to vodijo povzdignjena bitja. Predstavljajte si, kako je vse povezano s tem budičnim stolpom preko peterokrake zvezde v omrežju briljantne bele svetlobe. Sedaj, v imenu vira, v imenu prisotnosti jaz sem večne svetlobe, izjavljamo in poveljujemo, da je ta budični stolp na izbrani lokaciji popolnoma dokončan na vseh ravneh, kakor je to vodil vir.